Dobrodošli v novi epizodi Kuhajmo z Malinco. Danes imam za gostjo Evo Centrih, slovensko lepotno in modno vlogerko, tudi lastnico bloga oziroma mini spletne trgovinice, po izobrazbi novinarko. To sem jaz v bistvu pred kratkim zvedla, nisem vedela, da si iz teh vod. Eva, dobrodošla. Ja, poznamo pa pod vzdevkom Evina lepotilnica. Eva, dobrodošla. Živa in živa tudi vam. Pa bom začela kar z vprašanjem, odkot ime Evina lepotilnica? Zakaj to ime? V bistvu, hodila sem združiti nekaj, da bo res odražal lepoto, da bo odražal estetiko in od enkrat preblisk, sred dneva, kaj, želela sem, da bi bilo moje ime zraven, nekaj z lepoto, tudi bo družaš in je Evina lepotilnica. Smejno, te hitro se zapolne, gre v uho, ja, mislim, tako, ja. Tako prikupno ime, ja. Si si izbrala. Koliko časa pa se že ukvarja s tem? Kar se tiče snemanja na YouTubeu, bo letos četrto leto. Aha, okay. S tem, da prej je bil bolj hobi, je bilo pač vse skupaj, niti nisem vedela točno, kam gre, da je pa bolj resno, pa nekaj leto pa pol. Pa leto pa pol, ja. To dejansko tvoja služba, ko tako, bi tema rekli. Pa verjamem, da verjetno ful uživaš v njej. Ful uživam, ja. Ja, ne, res, zakon, ne bi zamenjala za nač. So prednosti in slabosti, ampak je toliko prednosti, da se ne predstavlja, da bi kaj drugega počela. Pa te se videjo, ko jih objavljaš na YouTubeu, sama montiraš? Sama snemam, sama montiram. Imam sicer pomoč fanta, če karkoli mogoče bolj zahtevnega, ali okay. Pa rabim, ne vem, obe roki, pa neka kamera v zgori, ja. Ampak načeloma sama. A to si se naučila sama, ali odkot ja, to znanje? Ja. Imela sem manj sreča v ta novinarski faks, smo delali nekako že z enim programom, okay. Ampak samo vukla YouTube, how to, vse povez, probava, ja. Testirati. Da, zdaj tako fajn, ker se danes, ko če imaš želje, lahko ful stvari naučiš sama, ne? Ja. Sama ne probavaš. Se strinjam. Eva, jaz sem se danes odločila, da bo pa pripravljala cheesecake. Okay. Odlična izbira. Odlična izbira, z veseljega ožrtno gojela, ne? Ja. A ste ga zdaj delala sama? Ne, sem pa gledala, mami. Okay, torej, bomo danes, kako bomo imela, otvorile tvojo sezono cheesecake. Sezono cheesecake, verjam, da ga boš zihr pa še tako sama doma naredila, ko že lahko je, ja. Enostaven. Ja, jaz predlagam, da kar začne vami dve, okay. Veselo tva dela. Na začetku pa pržgale pečico, peče se po dveh stopnjah, prvo 140, pa bomo imeli pa 180, pa 140. Ok. Ja. Dakle, da vam jaz kar zelena na 180 tole. Dakle, pržgajam, da se segreje, vmes pa bova mi da naredila cheesecake. V bistvu cheesecake je precej enostavna zadeva za pripraviti. Danes bomo delali navadnega, bomo pa malo dodali sadja na koncu. Klasika je meni vsebno tudi najboljša. Aha, ok, no, ja. Pa cool. Drugače pa cheesecake pa tako večina nas, se mi zdi, pozna iz Amerike, ne, so znani po teh cheesecakeih. Tako. Ja, neč, predlagam, da začneva. Okay. Jaz predlagam, da tudi, bom kar te prepustila, veš? Lahko. Ja. Bom šla kar v akcijo. Ta prvo bo varabila 120 gramov polno zrnatih piškotov. Okay. Da jih lahko kar tule natehtaš. Piškote pa maslo bova v bistvu skupaj zmešale in potem bova iz tega naredila podlago za cheesecake. Okay. Aha, nečko ne preveč. Ja, kakega ven. Super. Odlično. Skor do grama. Ja, 119. Zdaj pa rabimo 60 gramov masla. Maslo moramo stopiti, da se lahko pol s keksi, bomo ga kar tukaj noter. Predrobi, ne? Ja. Jaz ga kar pa je na plinu. Sem ga že na sobni temperaturi, da bo šlo hitrej. Kaj pa smo danes točno imeli. Ja. Zdaj pa lahko kar tule sam malo z ga stopima. Ok. Še rable. Spet si nisem do menega serveta pripravila. Tam tole. Skočim iz kap. Evo. Pa drugač, ti veliko kuhaš doma? Mislim, zelo kuham, kaj bi jaz rekla, recimo trikrat tedensko. Okay. Zaenkrat se še zelo držim receptov, je pol tako, to moram zmešam. Ja. Ta sestavina, ta. Okay. Tako da na konc rata, ampak ja, ko imam čas, ful uživam. Ne maram pa kuhat, če je na hiter, ali se mi... Ja, da nimaš časa, ja, ja, to meni gre tako na živce. Pa raj sploh ne, ko pa da moram nekaj. Raj sploh ne, ja, ja. Če pa imam čas, pa uživam, pa se lahko res posvetim receptu, je pa zakon, prav uživam. Kaj pa najrajš kuhaš? Pa v bistvu nimam tiste najljubše jedi, sem delala zadnjič in od lazanje in recimo jabočne pite, dansko
delam po luštu, ko mi nekaj zapaše ali pa vidim v knjigici, tako da sem ful odprta. Dansko večji izziv, kaj ali pa neka bolj kompleksna jed, raj se jo lotim. Aha, ok, cool, ja, zanimivo. A kakaj taka stvar, ki pa sploh ne ješ, pa ne maraš? Da sploh ne jem, pa maram. V bistvu ne, edin, kar se tiče mesa, ne jem vseh vrst. Okay. Da pa kaj prav ne bi marala, to pa to ne, pa nisem ne. To vrečila. Aha, ok, to je vredno. Ja, da pa ti, evo, kaj ti ne veš? Jaz najraš, veš kaj, pa nas je tako, da naš Filip je res sam meso, pa krompir. Fantov, pa ja. Krompir. In mama ful tak, lazanja, to mu je ful všeč, pa ful velika ti ima losos, pa sladek krompir, to bi moja dvakrat, trikrat na teden na menijo. Pa pol vse karkoli je z piščancem, pa pol zanka kakaj testenine ali pa spet krompir, da ful take te klasične stvari, aha, ja, veš, ne, pa skozi isto, teda si tega največ. Verzirane je tudi ja, veliko ja, hiter. Ja, pa bolognese, kak to mu je tudi všeč. Da, ful se mi pa ne da, da bi kuhala za vsakega posebja, veš. Ja, in pa skozi zgraviš, kako vam tista, kao on je. Že tako sem za enega narediti ja, ful težko. Ja, vedno je porcija, saj za, ne vem, ja. Še za naslednje. Pa se je pač tako, si pa za naprej pripraviš kakve stvari. Ja, no. Ja. Ampak načeljamo, jaz ful nisem zbirčno tudi vse jem. Razno, kar imam, pa res ali je pa špinača, to je po moja ena taka stvar, ko mi pač ful ni všeč. Ja. Med tem pa drugo pa vse. To pa tudi moj fant ni maral in ena smešna taka prigoda iz tega je prvič prespal pri meni, ne skodaj se bom zdaj potrudila, bom naredila njemu nekaj zagostilo. In si bom naredila to že na to, točno špinača sem bom naredila, še glicala sem svojo babico, kako se pač pripravi, mi razloži česen to gor dol. In pol pač on ostane in tako imam že kosilo narejeno in on men, pač bo lepo si se potrudila, ampak špinače pa ne. Od vsega tega, kar obstaja, ne. Od vsega. Jaz sem pa rekla, ajde, hočem eno tako zdravo. Zdravo, ja, ja. No, zdaj se mu bo okus toliko spremenil, tako da tudi špinačo je. Pa se jaz tudi, če treba jo pojem, ampak ne, ja, pa, ne, tist, ne z veseljom, ja, okay. Ja. Kaj pa najljepša sladica tvoja? Ful imam rada cheesecake, evo, to mi je res top. Obožujem, recimo, kakšno, nisem glih ful fan, ok, že to je neke vrste torta, ampak iz zvezde ena mi je božanska, čokoladne sanje se reče, ta je top. Drugač pa, mogoče kakšen sufle. Nisem torej bolj čokoladne stvari, kot pri sem zdaj. Pa ne, niti, pa ne. Mislim, ja, ok, ampak res, taka, da je tist dobra, dobra. Aha, okay. Da ja, ni neka poprečna, že tako, ajde, tudi če ne. Jaz sem drugače veliko bolj za slane stvari, no. Aha, čips, bolj vsak nam bilo eno vrečko. Aha, okay. Resica, ja. Mamo, ma se glasne. Da, da, kik se malo razdrobimo. Ok. Kaj pa ti, kaj imaš reči, slano ali sladko? Ne, vidim, sladko, sladko, absolutno ne. Sladko. Mislim, slano ful ne, čipsa pa teh stvari, sploh ne jem. Okay. Ja, sladko je pa tisto, ko je pač pri meni to. Pa tudi bolj imam sadne stvari rada, nija rada toliko čokoladnih, da jem čokoladne torte, pa to sem najvesni pol napišila. Je pritežko. Pa ja, mislim, vse mi je dobro, sem če moram zbirati, bom reči, že vedno sadno zbrala, ne. Tako da imam bolj ta, pa pite so mi ful dobre, ne vem. Pite so, ja, top. Da, ja, ta. Svežilne. Pa drugače pa najbolj vsega, sladkega mi pa sladoled. A res? Ja, tako če mi mula pa karkoli zradi, pa sladoled zbrala, ne vem zakaj. Za sladoled je vedno pa če moramo kekse, moramo v bistvu pa stopljeno maslo čisto zdrobiti, ja, lahko v bistvu zdaj, ne, v multipraktiku je najlažje, jaz ga nimam doma, tudi da kar temu smoothie makerjo, pa je treba včasih malo še potupčkat, ampak kar gre. Če pa slučajno, kjer nima, sem gledala tudi, da se kar zdrobi lahko ja. Tudi s kozarcem konc koncev, da rata čista, ka gladka zmes, pa potem da po pekaču. Tako, ja. Tako. To lahko so tudi s paličnim mešanjem, pač malo se treba znajditi, ampak ni problema. Tako. Zdaj, kar bomo zdaj naredili, je, da bomo to, ta pekač, ja, lahko se malo namasti, drugač pa tudi ni, ker itak tukaj le noter, ne, lahko pa za vsak zihar mi da malo še tole namastiva, ampak mislim, da, ne bo, da se ne, bo, ne bi primilo v vsakem primeru, to malo visi nekak pekač imate. In bomo tole maso, to bo v bistvu kot podlaga za cheesecake, dale v pekač. Pekač je tale, mislim, da 18 cm premera, tako da nekaj takega, do 20, ne, pa pol ni ta prava velikost. Sema je premalo po te mase. Zdajmo, se ven bomo pa sem malo potupčkali. Že piškotki lepo dišijo. Ja. Evo, pa res je sitra zadeva. Edino, kar pri cheesecake dolgo traja, je peka. To edino.
je stvar, ki se peče... Priprava je pa en dva. Ja, ki se peče skoraj dve uri, mislim več kot dve uri, teda to traja. Poste pa lahko tole lahko kar z roko drugač, ampak tak, da bomo videli malo bolj, temu rekla, uvidev, ne? Bomo danes takle z... Če vas še potalale. Ja, ja, ja. Da bomo zdaj takle. Zdaj bomo zdaj ledilo ven, ker je malo... Se ni razdrobil. Evo, imamo zdaj podlago, zdaj če bo sam ti, Dominik, sam posnel, da se bo videlo, kaka je podlaga. Potem pa lahko vidimo kaj dalje. Okay. Zdaj pa v posodo boš kar ti, lahko zmešamo vse ostale stvari. Torej gremo kar sirček, tole je kremni sir. Okay. 400 gramov ga potrebujemo. Čak, ti dala lahko... Tole bom ti dala novo žličko, ne? Ene 200, okay. Ja, teda kar oba se data. Svež kremni sir, obižemo, svež sir piše ponavadi gor. Lahko je to že zdaj le tukaj vse lepo diši. Že zdaj, a ne, pa še nismo, pa še spol nismo dali peč. Tole pa imamo masladilo, danes bomo namesto sladkorja, da bo malo bolj zdravo različica, uporablja eritritol. To je sladilo v bistvu brez kalorij, po strukturi in okusu pa je zelo podobno navadnemu sladkorju. To je vam dala stran. Tako da je sladkanje brez slabe vesti. Ja. Evo, tole imamo. Drugač sem pa videla tudi, da zelo rada potuješ, da tudi časih v svoje objave vključuješ potovanja. Res je. Pa me zanima, kaj je bila tvoja najljubša destinacija, kjer si bila in kakaj imaš plane za prihodnost za potovanje? Ej, v bistvu, da bi rekla, da je prav neka najljubša destinacija, ok, mi je še posebej mogoče pri srcu tam, kaj je voda. Okay. Jaz to obožujem vodo, pesek, ja, tako. Ja, ja. Tako da se mi pa zdi, da se pri vsaki državi najde nekaj, kar ti je všeč. Se ti si tudi zelo strastna navdušenka, ja, pa moja bi se kar strinjala. Ja, da se je toliko zavideti, raziskati, kultura, hrana, da... Sam da greš. Sam da nekaj greš, pa ja. Ne, cool. Ja, jaz ja. Isto. Čeprav imam pol... Kje se pa si že bila, ima še pol tam mogoče tole razjasni? Kje sem bila? Pariz sem bila, Grčija sem bila, Monako, San Marino, Egipt, Španija, London, tako, kar. Evropa, no, Evropa tako, večina. Večina Evropa, ja. S tem, da letos bi mogla iti tudi v Istanbul, sem imela že karte kupene letalske, pa žal tale gospa, korona. Ni, korona. Ja. Tako da, za letos je plan tudi, si me vprašala, Španija nekak, sicer bomo še videli, kako bo z odpiranjem mej. Ja, ja. Ampak definitivno želja je tujina, bomo pa videli, a se bo išlo. Kjer v smer bo šlo, ja, ja. Ti imaš pa že tudi, ne, načrte. Ja, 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 absolutno. Zdaj le prvo je poročno potovanje na mesto na Mauriciju zaradi ja, koronajo. Ja, Nastja se poroči. Tisti, ki še ne vejo. Ja, zdaj je pa Črna Gora po prvem planu, no. Da, v bistvu v drugem. V drugem, ja. Ja. Zdaj napovem, okay. Da tudi smo dali 400 gramov kremnega sira, dodali smo 100 gramov eritritola, oziroma pač tako upravi tukaj kokosu sladkor, kjer sladilo pač že uporabljate. Zdaj imamo pa nadaljevanje, imamo kislo smetano 200 gramov. Tule je 250, da bomo mogli malo odtehtati tole. Kaj si omenila kokosov, jaz si recimo kavico s kokosom in tudi malince delam. Aha, ja, ja. Sem prej tizga belga, ja. Pa sem pa rekla, ena bolj zdrava varianta bo treba, ja, tako da evo, imam zdaj en bolj tak zdrav na domestek. Pa kaj, malo po karameli, da se mi zdi okus ja, kavice. Ja, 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 doda neko uno piko na iz, strinjam. Tule dava? Ja, 200 gramov, se smo tule sem ti že dala leče. 250, tako da malo bo ostalo. To smo dali, da kaj ne pozabila. Sladko smetano, dve jajčke. Jajčko bo še sladke, sladke smetane imamo 100 ml, sem že tukaj odtehtala, tako da lahko kar zliješ. Potem imamo pa dve jajčke damo noter. Imamo še pa sam malo vanilje. Se nač ne loči rumenjaki. Ne, ne, lahko se kar se skupi da, pa malo mokne. Imamo pa v bistvu vse že, pa to to v bistvu. Še dobro se premeša in ja, je to in to. In to je to to. Da premisliš, premešati lahko pa kar tole uporabimo. In damo pečti. Jaz bom uporabila vaniljo, oziroma uporabila 100% burbonsko, tako se pravi tudi vaniljo sladko, če nimate te doma. Stisnila bomo še malo limone, približno četrtino limone, da je tako malo svež okus. Takle, evo. Bo dovolj. Limonce, pa dve žlici moke. Dejansko zelo malo moke gre, ok, razno keksih, kukaj je, pa dve žlici bomo še dodali
pšenične bio bele muke. E, samo gledajte malo, eno žlico še vzame imam. Imamo pa v bistvu to pripravljeno. Ok. Še kaj, še eno vprašanje, ko po mojem punce zanimalo, ko gledale. Če imaš kak na svet za te, ki se želijo začeti ukvarjati z YouTube-om oziroma z vlogerstvom, kakorkoli bi že temu rekli. Uh-huh. V bistvu teh vprašanj je kar dost. Se mi zdi, da je YouTube in nasplošno vloganje tudi zelo popularno trenutno. Uh-huh. Tako da najboljši nasvet, ki ti ga lahko dam, je, da samo začni. Samo začni in boš se sproti učila, izobraževala, le konc koncev vse skor imamo telefon, tudi moj prvi videoposnetek je bil s telefonom narejen in sem potem počas dokupovala kamero, mikrofon, stativ, kasneje boljša kamera, boljši računalnik, ampak dansko ne moreš prijati na neko stopničko, če ne začneš nekje, ja, na začetku. Ja, in pa je tudi v bistvu in zmaga in uspeh in kako bi rekla, ko prijaš do nekega rezultata, toliko slajše, ko veš, da si začel sam na začetku. Iz nule, tako. Ja. Da se nisi. Teda, ja, pač se, to, mislim, pač začeti je treba, pa potem tudi se mi zdi, kar še menil, da ustrajaš, ne? Ker nikoli nič iz danes na jutri, pa čez noč, ne? Res je. Moraš kar neki let pa dela vloži, da neka stvar zraste in nastane tako, kako je. No. Sigurno. Zdaj zelo veliko vidim, tudi ne bi radi nek uspeh, pa tudi motiv, zakaj se tega sploh lotiti, je napačen. Jaz recimo vem, sem se lotila tega iz razloga, ker sem zelo rada kupovala že odvedno kozmetiko in sem si rekla, ej, tukaj enih teh šminkic, hkrati tukaj enih zgrešenih nakupov, res bi rada to povedala, kje sem se upekla, kaj je top in iz tega v bistvu vidika sem se potem tudi lotila, da povem, da pokažem. Takrat v bistvu, ko sem se lotila 4 leta nazaj, YouTube, okej, je že bilo nek temelj, ampak da bi pa iz tega lahko bilo kaj več ne. Ne? Tako da sem v bistvu čist začela z drugačnega razloga, kot kar nekdo, ki se danes mogoče loteva, pa vidi samo neke ali brezplačne izdelke, ali neka sodelovanja, to se pa potem zelo mal pokaže, da je napačen pristop. Jaz se mislim, da vedno mora biti pristop pravi, če hočeš na čemu spet. Ne? Tako. Če z napačnega razloga štartneš težko pol. Pa iz srca, pa da res v bistvu na nek način ti to si. Ja, da ne fejkaš. Eno tako vprašanje pogosto, kaj pa ne bi jaz sploh počela? Imaš kakšno idejo ali za imen, za vsebino? Ne, nekaj, kar je tebi všeč, to jaz vedno pravim. Ne moreš nekaj na silo, zato, ker pač ti zdi samo fajn, ampak ja, mora vedno priti iz srca, pa da res v tem uživaš, ki tako moraš temo toliko časa posvetiti, da če ti ni fajn, tako se tega naučiš, mogoče rad, pa ne raziskuješ, je pol to tek. Mi da smo začas naredile, še bomo ful pogovarjamo, ker nastane pol samo. V glavnem, zmešale smo, bom še kar naenkrat, bom na hitro še enkrat povedla, vzpodna plast so piškoti pa maslo, zgornja plast je pa v bistvu sladka smetana, kisla smetana, kremni sir, 2 žlici moke, malo limone, malo vanilije, jajček. Pa sladila pa 2 jajčke. Ne? O sestavine vse bom dala pod recept, pod video, da jih najdete. Da lahko še točno pogledate, koliko je česa in to je to, dejansko priprava, pač ne, če bi bila fokus, ne bi bile medale, ja. Bi gori sam, cak, 5 minut gre v pečico, edina kar zdaj 130 minut se peče. Prvo se peče na 180 stopinj, zdaj da imam 30 minut, potem se peče pa na 140 stopinj, še 40 minut, to pa pečico ugasnemo in pustimo še 1 uro. Torej prvo 180, 140 ugasnemo. V spodi vse napisano, teda, zdaj gre pa to noter. Jej. Pečica mora biti pa že segreta, no na 180 gre. Takole. In se mi vidimo čez 2 uri, da imamo zdaj čas za čvek. Čau. Vide sva nazaj, počvekale sva, cheesecake je pečen, odrezale sva si 2 koška, počakali sva, da se ohladi. Fajn je vedno, da počakate, da se ohladi, da se lahko pa tudi lepo reže. Zdaj pa je čas za zaključno fazo in sicer si bomo naredile sadno poljivko. Odločile sva se za kombinacijo jagod pa borovnic. Za jagode bomo naredile tako omakco. Narezale, oprale smo jagode, dalej bomo spet tale smoothie maker, oziroma lahko spet palične mešanje, multiprakti, kajkoli imate. Malj bomo posladkale z eritritolom, nekaj tudi s kokosovim sladkorjem. Takle malo dežličke, tako da se nam malo posladkava. Pa malo bom še dala čist malo konjaka, tako da bo malo struktura malo bolj čvrsta. Ja, ampak res damo čist malo, ko imamo tule bolj malo jagod.
da ne bo pol gosta kepa nastala. Zmiksamo, pa imamo polivko. Ja bom neč kuhat. Res hiter pa enostavno. Spogriši. Zdaj, ko mi čakam, da probava tole. Ja, jaz tudi. Če tako sline zdijo. Ja. Ok, zdaj pa naj predlagam, da se vsaka svojo okrasi. Ok. Takle. Evo, tule imaš borovnice in čist po želji. Boš dala v kul ali gor. Ja. To se veš mula pa samo? Ja. Evo, zelo je laka se ti kar prva. Uh-huh. To zdite. Ti kar boš. Lepo boš. Uh-huh. Raj še pol dodala. Ja, jaz nisem tako. Fura da kuham sem to okraševanje, pa ful ni. Tako, evo, tako minimalistično. Wow. Evo, še pokažem. Še pokažem. Odlično. Prej se lotam ja. Tega. Zdaj pa greva jest. To je to. Evo. Tako smo na... S tem le. Popolčiš. Kumidva z mojim narediva. Aha, dobro, da ja. Da probamo. A je za jest, ali ni? Moje bo. Ful je dobra. Vrhunsko. Tale omaka, naredi tisto piko, piko na i. Piko na i, da je. Ja. Ker je vsem veliko tega sira uh-huh. in potem imaš nekaj osvežilnega zdrava, ja. Mora biti. Pa ni presladka, to mi je všeč, če vedno ima to svežino. Mm. Ej, ful dobra. Ja. Dobar nam je radila. To, bravo, petka. Ja, res ne sem te pa zmotila. Ja, ni, ne sem, moramo reči. Mi ne bomo zato le naprej pojedle. Vam pa želiva, da čim prej sprobate. V spodi imate recept pa vse. Tep, Eva, ful hvala, da si bila moja gostja. Z veseljem. Ja. Evo, lahko rečem zdaj, da sem delala že čistkek. Da si že delala čistkek. Zdaj pa še možeš doma, da je svemu dragem uspeč. Bom, bom, evo, zdaj sem zverzirana, da on zdobi. Da ne bom rekel pa na čistkek, kar je. Fajn se vejte, se vidimo. Čau, čau. Čau.